Na severozahodu afganistanske prestolnice je prišlo do eksplozije bombe, ki je ubila najmanj 15 ljudi. 27 jih je bilo ranjenih. Bomba je uničila avtobus, v katerem so bili potniki. Odgovornost za napad ni prevzel še nihče, saj je do napada prišlo šele dan potem, ko je v Kabulu umrlo 8 ljudi. V trgovini Walmart v predmestju Denverja je prišlo do streljanja. Po poročanju tamkajšnjih policijskih oblasti naj bi bili ubiti vsaj dve osebi, eden pa je bil ranjen. V nakupovalnem centru je zavladala panika. Na severozahodu Kitajske so prvič ujeli fotografski objektiv belega jelena. Načeloma je ta vrsta jelena rdeče barve. Sesalec je znan po rdečem krznu. Če ima oči rdeče, je to nek znak bolezni, ki se ji reče albinizem. Če so oči normalne, to ni bolezen. Žival z belim krznom zelo težko preživi v naravi, ker je zelo lahek plen za plenilce. Ta jelen je nekoliko manjši kot ostali, njegovo starost pa ocenjujejo na nekje 3 mesece. V Džakarto so pripeljali 2 veliki pandi in jima zgradili ogromno hišo. Pandi so pregledali, jima oduzeli vzorce krvi in za njo posadili najboljše bambuse. Vlada Indonezije je odobrila uporabo 5 hektarjev zemlje, kjer sedaj stoji hiša za pandi in imajo vse pogoje za odlično življenje v nacionalnem naravnem rezervatu. Zunanjost hiše je zgrajena v tradicionalnem kitajskem slogu. Samec Cao Tao je bil rojen 4. avgusta 2010 in tehta 127 kg. Njegova samica Hu Chun pa je bila rojena 8. septembra 2010 in trenutno tehta 113 kg. Obe živali se dobro počutita in sta del programa za zaščito pand izven Kitajske. Prebivalci Haitija so praznovali dan mrtvih in se jim šli pokloniti v njihov spomin na pokopališče. Spomin na njih so izrazili tako, da so jim ponudili svojo najboljšo hrano in rum, da bi se še vrnili nazaj k njim na obisk. 2 dni zaporedoma obiskujejo pokopališče in častijo mrtve. Morda nekoliko drugače kot pri nas, vendar z namenom obujati spomine na ljudi, ki smo jih imeli radi in jih ni več med nami.